Na osrednji prireditvi, ki so jo poimenovali Minljivost nas uči živeti, so mladi recitatorji predstavili Krakareva dela in Župančičevo pesnitvijo z vlakom občinstvo spomnili, da letos mineva 100 let, odkar je v Belo krajino pripeljal prvi vlak. Osrednja gostja večera pa je bila Manca Košir, izredna profesorica novinarstva na Fakulteti za družbene vede v Ljubljani, avtorica številnih knjig. Lojze Krakar je gotovo pomembna pesniška osebnost in žal mi je, da mnogi mladi, starejši in stari več ne poznajo ne njegovega imena, ne njegovih pesmi. V pogovoru s profesorico slovenskega jezika Marijo Nemanič iz Metlike pa Koširjeva ni govorila o Krakarjevih delih, pač pa predvsem o življenju in njegovi minljivosti. Področju, ki ga dobro pozna, se je dejavna pri hospicu. Tisti, ki se zavedamo minljivosti, veliko bolj cenimo življenje, veliko bolj smo hvaležni, veliko bolj smo skromni, marsikaj globjega zapoje v nas in več nas je, ko vemo, kako smo majhni in veličastni pred večnostjo. Tudi sam pesnik Krakar se je življenju dostikrat spraševal v smislu življenja, tudi soočil se je s smrtjo, bil v taborišču smrti, vendar se je na srečo rešil. A ga je to zaznamovalo za celo življenje, kar se odraža tudi v njegovih delih. In prav zato je osrednja tema letošnjih Krakarjevih dni, ki jih bodo v soboto sklenili s Krakarjevim pohodom, misel Minljivost nas uči živeti.